fuck, jaz to moram videti. Kaj pa si tetoviraš? To za pomen, misliš? Ja. To je glih to, kar smo govorila prej, oziroma kar tudi v svoji knjigi v bistvu skušam nekako poudarjati. Ne? Meni se zdi, da pač materinstvo prihaja iz te neke ženstvenosti, ženske moči, ne? Kar tudi simbolizira v bistvu dol obrnjen trikotnik, ki je simbol ženstvenosti. Ampak se mi zdi, da je pač ženska lahko res svobodna v tem, kar je, pa da naredi še več, kot pa za svojimi omitvami v glavi misli, da lahko. Je zato potrebna ta neka moška ljubezen. Ne? In pač ta lev je poklon vsem moškim v mojem življenju, pa tudi nasplošno ljubečim moškim, ki za to neko svojo ljubeznijo, ki ženski ponudi nek občutek varnosti, da je lahko to, kar je, omogoča tudi svobodo, kar pa simbolizirajo pol ti ptiči. Ne? Ja, ptiči greva. Ja. Lepo. Torej, te živiš nekako v tem smislu, to je tvoja steza, po kateri greš in to ti je kul. Zdi se mi, da je odnos, tako kot sem že prej rekla, moški-ženska, dobro, lahko je tudi med dvema ženskama, dvema moškima, se pravi dveh, ki se lahko podpreta v tem, kar sta, se pravi res v svojih originalih, se mi zdi nek taki kor, nek temelj za to, da pač človek lahko raste in išče svojo srečo sploh. Ne? Za mene sreča že dolgo ni več v materialu in v materialnem in zunanjem, ampak ugotavljam, da je to ta neka okoliščina življenjska, da ti lahko si to, kar si, da lahko sebe odkrivaš, da lahko rasteš in da potem najdeš tudi svoje poslanstvo. Torej pri ženskah, tako kot sem že rekla, je lahko to pri nekaterih v popolnosti samo materinstvo, ne? Ampak tudi pa delo, ki te veseli pri večini ljudi, ne? In da pač to najdeš. To pa lahko najdeš šele, ko si dovoliš biti to, kar si. Se prej ne boš vedel, kaj je tisto, kaj te zares pritegne. Ja. Neko pot moraš prihoditi. Mislim, eni jo že kar imajo. To je meni tako fascinantno, ni? To je meni tudi fulhecno. Ko nekoga viš, ko je en sosed, vem, da bil 19 in mu je nekdo pripeljal jahto, tako sicer malo jahto na hov, da je mali popravilo, ker jo je znal popraviti. Ne. Sicer je verjetno on malo šparal, ne, da je njemu to dal, ampak mali je znal, mali se naučil in je ne vem kaj neki del na tej jahtici popravil in bilo tako. In še vedno to dela, on je ful uspešen. Ja, ne vem, moj bivši mož, na primer, je od malega užival že ko je fotru pomagal kaj domače, sta kaj gradila pa to in potem je šel kar to poklicno zidarsko in pol je videl, da bi lahko še več in potem je razvijal vse tam do v bistvu skoraj magisterija iz gradbenega inženirstva, ne, in je danes ful srečen kot gradbeni inženir, tako da je fascinantno meni to, ne, medtem ko drugi pač rabimo več teh nekih pokušanj. Se pa sprašujem, ne vem, kaj ti misliš o tem. Jaz sem vedno bila prepričana, da je treba otroku čim več omogočiti. Naprimer, meni so moji zelo dosti stvari pač tako omogočili, podprli so me v različnih šport, glasba, potovanja, vse to smo imeli. In sem bila prepričana, da je to dobro, ker več stvari, ko bom probala, bolj mi bo jasno pač, kaj bi rada. Ne? Medtem, ko recimo, naprimer, moj bivši mož pa ni imel vseh teh izbir, je imel pač to eno pot in veš, kaj mislim? Ja, jaz sem zdaj bolj zmedena, kot on, ker je preveč stvari v mojem lifeu se mogoče, ne vem. Ja, na Japonskem je bila ta kultura, da si to, kar je tvoj foter, ne? In se iz roda v rod to prenaša in oni niso imeli pubertetne krize, kaj bi bili. Ja. Ker mu ni bilo logično, da bi lahko karkoli druga bil. Niso sploh pomislili, ja. Ja, in smo pomislili in je bilo tako, se zdaj razvijamo tem in potem je videl, ne vem, Frods, ko se začne razvijati, tudi ko gleda ven svet, kako to zgleda. Moj foter je kuhar, ne, imamo doma gostilno in zdaj pol se je on odločil, jaz mislim, vedel je, da bo kuhar, ampak pol se je on odločil, ali bo isti kuhar, ko je foter, ali bo malo drugače delo, ali kako bi se dalo več zaslužiti, kako bi se dalo lažje delati, kako bi se dalo ne vem kaj. To je bila samo njegova odločitev, je bila v tej stezi noter. Ja, na kak način bo to speljal? In je imel določeno, za eni so verjetno trpeli, ker pač, veš, avtizem, disleksija, to so vse stvari, ki so dejansko nekaj imele, nekaj dobrega imele v evoluciji. Pač tisti, ki so bili avtisti, so se na eno stvar osredotočili in so dejansko pač vedeli neke druge stvari. Zato je potem človeštvo napredovalo, ker če si imel v plemenu enega, ki je pač drugače razmišljal, si se v tej smeri si svoje pleme lahko razvijal. Če je bil tam en avtist,
pa ni mogel tega poklica uporabljati, mislim, Ni mogel se upravljati. uresničiti skozi to, kjer je bil najmočnejši. Ne vem. Šla Ne vem. priložnost mimo. Lej, mogoče, mogoče. Mislim, pač časi so se ful spremenili. Ne. Ampak danes se ful poudarja, ne, dajte pač otrokom čim več omogočiti, da bo čim več stvari sprobali, da bo lažje se našli, ampak se res lažje najdeš, če milijon stvari sprobaš. Ker dejansko smo mi prva generacija, ko je imela to možnost. Jaz si vedno gledam, naše stare mame niso mogle delati na sebi. Niso mogle zdaj se vsediti in študirati in meditirati, ker so pač delali cel dan. Po drugi strani spet isto, kot sem prej rekel, ne rabiš svoje travme preboleti, ker je tako lepo, takrat niti nisi mogel. Pač veš, v Afriki nisi vedel, da jo imaš. Pa ni bilo vseeno, ker je bilo treba tisto narediti, ker če voda tekla v bajto, ker nisi strehe popravil, mogel si narediti. Tako v Afriki še vedno nekako, veš, tam se tudi dogajajo grozne stvari. Pustimo lakoto in to vse, ampak na individualni ravni še vedno koga posilijo. Ampak tam je treba iti po vodo. In ni izgovorov. In moraš to dati nekako prek, moraš preboleti, moraš reči, moraš sprejeti. Moraš iti naprej. Moraš sprejeti, kar v Sloveniji ne rabiš. Ker si lahko, vedno boš dobil v kelnariji šiht in boš točno to žrtev in je vse narobe, šef je fukjen, sodelavci so nesposobni, stranke so brezobrazne. Ne narediš pa tistega preskoka, pa rečeš dovolj. Ne rabiš narediti, ker je vseeno, 670 € dobiš. Prevelika cona obdobja. In tudi se mi zdi, ko si omenja našo generacijo, ne, da smo tudi generacija zmedenih ljudi. Ne. Mislim, ne vem, ali je to zmeda, ali je to sam ta naš drive, da ne bomo del sistema. Ne. Ker mi smo tudi, se mi zdi, prva generacija, ki jo je sistem res izneveril. Res pustil na cedilu. In na tak način smo imeli v bistvu čas razmišljati in se sploh posvetiti sebi in se sploh vprašati, kaj bi pa ti sploh rad. Razumeš, diplomiraš nekaj. Naprimer, jaz sem diplomirala iz podjetništva in kaj pa zdaj? Mislim, podjetništvo je super faks, ker ti res da tudi, po mojem, en boljši, kar se tiče življenjskih nekih takih modrosti pa praktičnosti. Znaš se boš, zgodovinar je Že rabiš pa čisto. Ampak slaba stran podjetniškega faksa pa je v tem, da pol res moraš imeti podjetje. Ker če se hočeš s tem znanjem zaposliti, boš težko dobil službo, ker vse posod iščejo specifične potem ekonomiste, ali marketing specifično, ali finance. Ali to. Ti kot podjetnik si pa vsega po malem, ne? In nikjer nisi v bistvu kompetenten. Mislim, kako se reče, proti... Ne vem, gremo dalje. Ne vem, če se to čuje, zdaj sem zunaj na hodniku, da se dva pesa skregala, če se kdo zdaj sprašuje doma, mislim, da me je to vrglo malo stira. Včasih veš, ko nekaj scrollam, pa se mi kak drugi zavihe kot prej, pa tam začne muzika špila, tako gledam, kaj je to, kaj se dogaja? Pa predno ga najdeš. Da ne bodo zamislil, da je pes neki na tvojem računalniku, ne tu je. Hotela sem povedati, da se moraš dejansko vprašati, kaj bi sploh rad zdaj. Včasih se nisi rabil. Včasih si šel v to neko sistemsko službo in si tam potem dalje živel do konca svojega življenja. Se vemo, pač naši starši ali pa mogoče še malo starejše generacije, pač celi life v isti službi. Nam je pa to nepredstavljivo. Da bi zdaj bil zapor. Pa ne zato, ker mogoče ker ne bi bilo safe, ne? Čeprav so nesigurni časi. Meni se zdi, da se nam zdi nemogoče, ker se nam zdi osebno, da bi to bil čisti dolg čas in čist neproduktivno za našo osebnost in razvoj dela v isti službi 30 let. Ne? Tu so neki full konflikti generacije, sploh v tem. Ne? Jaz sem povedal, doma smo bili tak, zakaj si ti, ker sem bil kelner v vlogu, zakaj si ti kelner, pa da je nekaj drugega. In potem sem dejansko bil tak, sem pa dal odpoved, ne? Pa ne vem, kaj bo bolj, mogoče sem šel na radio, ker takrat sem že čul reklamo in sem se prijavil, ampak je bilo tako, glih se je iztekel rok odpovedi, ko sem šel na razgovor, mislim, da nekaj tak, nisem vedel, ne. In pol je bilo tako, pa ne, zdaj pa to, pa ne. Ona dva sta hotela, da sicer, da nisem kelner, sem ne dati odpovedi, ne. Na ziherco, ne, zrihtaj si v redu ših, pa pol, ne. Meni je bilo to čisto tak einfach, jaz sem si našparal denar. Itak sem vedel, da na začetku sem bil pripravnik in nisem bil toliko plačen, sem to vedel in sem si rekel, vrejo, sem šparal in cajt. Ti se pripravil v bistvu, ne? Sem se pripravil, sem se vedel, tudi če ne bi dobil na radio, bi sem imel ta cash, pa sem si rekel, na koncu ne bom delal več v Evroparku, bom šel v neko bolj tako restauracijo delati,
da imel več od tega, vsaj več od teh ur, ki jih tam preživim. Nekaj sem mogel spremeniti, ampak mojima staršema bilo tako, mislim, to je noro. To je zelo velika medgeneracijska razlika, se mi zdi, pač ravno v tem pogledu na to, kaj služba sploh je, oziroma kaj je denar na koncu. Se mi zdi, da naša generacija je vedno bolj pripravljena sprejeti slabše plačano delo, zato da boš delo nekaj, kar te izpolnjuje, ali pa vse približno je nekaj, kar te veseli. Medtem ko generacije naših staršev ali pa starejše so pa tudi sranje od šefov pripravljene prenašati 30 dolgo, let, zelo dolgo izkos. Prav čuješ rak. Tako. Prav jete. Ful konflikt. Ampak da se vrnem na vprašanje, kako jaz vidim te otroke, ali mislim, kako bi to otrok. Jaz prvo kot prvo nimam otrok in težko rečem. Ampak težko rečem in ful mi je čudno, vedno ko nekaj vprašam, nekdo v otrokah, sem tek, imam sošolce, ki so moja generacija, 90-letniki, ki imajo otroke in mi je vedno tako hecno gledati, če pa smo skupaj bili v šoli. Ful mi je hecno to videti, ampak načeloma, kaj dati otroku? Jaz mislim, da je ena lastnost, ki jo opaziš pri ljudeh, je ta, da ne bo neho. In to je ful dobra lastnost, zato da ti nekaj rata tam na trgu vzumaj, nekaj kot freelancer, kot bilo kaj. Če ne boš nehal, prej ali slej nekaj bo, Če nisi res absolutno zabit in delaš iste stvari in iste napake 20 let, ne bo, oprosti. Ampak za otroka ne veš, če ima to, načeloma sproti tega vidiš po moje, veš pa, da če mu boš veliko stvari dal, ampak mu vseeno rekel, ko ti bo nekaj res fajn, se primi, pa spusti. Ne vem, jaz sem bil tudi, če izhajam z moje izkušnje, jaz sem bil otrok, ko sem rekel v svojem svetu, jaz sem žogo brco doma, fotor je špilo pri Dravini, dali so mu člansko izkaznico, ko je bila neka obletnica kluba, on je bil tam, imel je veze, lahko bi šel na trening, ampak jaz sploh nisem poštudiral, jaz sem imel ful fajn, ko sem imel žogo in 2 jabke, oziroma breskvo pa jabko, sem omi čisto sfukal, ker sem pač noter brco, ker to za mene bil gol. In dejansko čudno vidim za to situacijo. Niti ja ne moram videti, ker nimam otrok. Drugo, jaz sem bil vedno tak, da mene tisto, kaj me je zanimalo in fertik. Kik zdaj pa to otroko načrtno nekaj potisne, če bi ti šel basket trenirati, ali bi risal, ali bi kaj. Mislim, da je dobro, da se na vseh področjah malo, da mu daš voščenke, zdaj pa nariše, nekaj pa mu podali na hladilnik. Ne vem, mogoče dober nasvet lajka, glej ga, kam je, če bo ful zagreto šel z voščenkami nekaj narisati, sem bo čez en teden pozabil, da je to na hladilniku vrel, probal, pa ni šlo. Ampak moč pa mu res vcepiti, da enkrat se še mogel nekaj odločiti. To je vedno konflikt, točno to, kar si zdaj na koncu rekel, dati mu vse istočasno, pa mu nekako dati ta okvir, da pač vsake stvari, ki se jo lotiš, jim moraš dati možnost, torej dovolj dolgo jo početi, da res potem vidiš, ali je to ali ni to, ne takoj po prvem dnevu, recimo reči, da ne. Ampak ne vem, to je vedno težko, ker po eni strani si želimo, pa vemo, da je prav, da bi otroku puščali pač čim bolj svobodno prepoznavanje sveta, brez da mu ti v bistvu itak vsiljuješ, ampak tudi, kje je zdaj ta meja, med siljevanjem in manipuliranjem tega, kaj bi otrok naj bil, ker ti tisti, ki za njega zbiraš urnik, ki za njega zbiraš, kam ga boš peljal gledati, ne vem, borilne veščine, ga boš peljal košarko gledati, kaj boš, Vsega mu itak ne moš pokazati. Jaz mislim, da najboljše je to, da mu daš pač vzgled, da si ti njemu vzglednik. Jaz sem ne veš, kakva oseba bo on rato, veš. To je problem, ker veš, ful je fotorov, ko silijo fuzbal malega, zato ker zna vrej žonglirati. Ker bi se on rad z njim igral, ker bi se fotor z malim se edino to zna igrati in pač ga pelje na fuzbal. In tvoj vzgled ni nujno dober vzgled za to osebo, ki še nastaja. Ampak tvoj vzgled pozitivn je lahko, kot če to, da pač ti igraš in si polno notri v fuzbalu. Ja, da ga zraven furaš na treninge. Ne, da ga zraven furat, ampak pač on more vedeti, da si pač ti zagret za nekaj. Rabi on potem da vidi entuzijazem, dober vzgled, to se pa strinjamo. Ja. Ampak je ful je fascinantno.
Ja? Niso, nimajo, kako bi rekel, passion za neko stvar, katero bi otroci lahko pol dojeli. Pri nas je to tako, ja. Pri nas je to tako, naprimer, jaz izhajam iz družine, ko ni bil doben glasbenik, ko ni bil doben nič. Pač Konjice so tako Maribor v malem. To je bilo isto delovsko mesto, bil je Konus, pa bil je Lip. Pa mogoče malo levo, desno nekaj. Ne. Poleg z Jugoslavijo vse propadlo in veš, vse so glasbeniki v Konjicah, pa se je ono to levo, desno, ampak ni pa bilo nikoli okoli mene tega, veš, da bi imel nek vzgled nekoga, ko je pač nekaj delo, ker je samo delo. Razen fuzbal, to je bilo vse posodne. Fuzbal je bil, ampak to je spet neka struktura, to je prva liga, druga liga, Dravinja, mladince, kadete, starejši dečke, mlajše dečke. Ni pa ono, da bi šel pač špilat trobento, veš. Tega pa ni bilo, tega jaz nikoli nisem razumel, nikoli nisem niti verjetno se spoznal s tem in je bilo pač drugače. Mi je pa fascinantno, ko gledaš podcaste, bilo kak gledaš, ko prije nekdo pa reče, jaz sem bil mali, pa so me foter, pa mama sta me pelala v SNG in pol sem videl tam kak enega, ko se ima ful vreo na odru, ker špila klarinet ali kaj špila, to. Jaz tega momenta nikoli v življenju nisem imel. Ne. Ampak po mojem je to povezano s tistim, ko si rekel, ne, da eni takoj najdejo, začutijo intuitivno, eni pa recimo rabimo ful več nekih različnih, pa dolgo iščemo, pa tudi recimo pisateljstvo. Ne. Se nimaš zares nekih vzornikov, ne vem, se so pisatli, ne. Samo je to je tok intuitivni poklic, da težko rečeš pač zdaj, jaz bi rad bil, da bi ti videl enega pisatelja in rekel, jaz hočem pisati zato, ker je on tak cool, ali pa ker je to, kaj on dela, tako cool. Ne? Ja, veš, to je ono, ko se odločiš za poklic ali pa za neko pot iz ugodja ali pa iz umetne slike nečesa in si tek, ta pisatelj Ian Malcolm, jaz sem vse o njem prebral, to se meni ful zdi fajn. Sicer ni za tebe to, ker si zmedena mlada oseba, ki hoče pač lepo priče življenje in ne ve, kak bi, in zdaj, če priznaš, da si zmeden, si že, veš, je že nekak se na slabšo stran postaviš, ne? In pol se odločiš samo iz tega, ker imaš ti neko zgodbo tega, kar je pol na koncu. Ne? Ti imaš zgodbo tega, da on hodi na novinarske konference in da podpisuje knjige in da ima... In ne vidiš v bistvu tudi behind the scenes. Ne vidiš poti, to je prvo kot prvo, kak priti do takega... In koliko je v resnici težko. Ne? In tudi ni vse tako lepo, ko zgleda, da je lepo. Ne? Jaz, tu pa imam izkušnjo, jaz sem se odločil za srednjo šolo medijski tehnik, ker so pač bili računalniki. Ne? To je bila glavna moja poteza, jaz sem igrice špilo in jaz sem bil tek, verjel. Jaz sem tudi hodila na medijski tehnik. Res? Ja. Tu jaz pa Mariboru. sem pravzaprav iz druge gimnazije, lahko to zgodbo v bistvu zdaj vstavim, ker se glih pogovarjamo o tem, kako otrok pravzaprav si zbira svojo pot. Ne? In jaz sem vedno bila kreativna, že v osnovni šoli in tudi recimo v pisanju, moji spisi so vedno bili v razredu tisti, ko jih je bilo treba brati, pa tak dalje. Ne? In pol sem šla na drugo gimnazijo, ker to pač, če imaš dobre ocene v Mariboru, greš na drugo. Ne? In prva ocena v drugi gimnaziji je bil prosti spis in je bila za mene 5. Vsi ostali v razredu so dobili 3 ali manj. Pač edina sem kao štekala to. Ampak od tam dalje več ni bilo prostega spisa. Od tam dalje so pač na gimnaziji bili še samo eseji, veš tisto, ko imaš vprašanja in moraš točno v okviru tega vprašanja o nekem drugem delu pisati. Da ne govorim pač o drugih predmetih, ki so me pol pač čisto zadušili. Meni sploh ni šlo v glavo, da jaz naenkrat zdaj moram pač, jaz se celo osnovno šolo nisem zares šolo ukvarjala. In pa sem kar naenkrat bi mogla za knjigami sedeti, namesto zunaj brcati žogo s fanti ali pa ne vem, kaj druga početi. In to meni ni šlo v koncept. In potem sem dejansko enkrat s sošolko takrat šla čez cesto na to oblikovalno šolo, sva se hecale malo, sva rekli, gremo ide vprašati, kak je ta program pri njih. Gremo tam v pisarno sprejemno in oni povejo, medijski tehnik, tu ful oblikuješ cel dan neke malo računalniki, malo to. In jaz sem se prepisala v drugi letnik. Srednjo medijsko in ti povem, da je to najboljša odločitev, ki jaz ne lahko naredila, ker sem spet dobila to svobodo za kreativnost, ni bilo treba toliko dela za šolo, in kar mi je omogočalo pač popoldan preživljati v 11. šoli, kot pravijo, ne, se pravi šoli življenja in početi stvari, ki so mi fajn. In istočasno pa je pač oblikovalska šola oziroma ta pač medijski tehnik omogoča tudi ogromno teh nekih predmetov, kjer je bilo treba biti kreativn. Tako da podobno kot ti, pač ti si našel to povezavo z računalniki, ne, delam to, kaj me veseli. Meni je pa ta kreativa manjkala na gimnaziji, ki sem jo pol spet lahko živela. Te smo se danes križati mogla mi dva.
Možno, ja. Ja, Ti si samo 2 leti v bistvu mlajši, ne? Ja, tako da smo se mogli križiti, sem se nas spomnil. Jaz sem torej bila 4., ko si ti... Ko sem se že prepisal. Jaz sem se bolj prepisal v Štore na isti program. A ja, So bili neki problemi z te pa avtobusom smo pa se tako v dalje. bistvu glih zgrešili, po mojem. Okay. Ti si se v 2. letniku prepisala, ne? Ja, v 2. letnik. Torej, gospod, ti 3. letnik, sem bil 1. letnik, ne? Te smo se še mogli križati. Ja. Ja, spet je tak, spet se bom vrnil nazaj, ampak dejansko ta struktura, ki se rekla v gimnaziji, je mislim, do neke mere je pomembna. Ne smete uvirati, ne smete dušiti, čeprav to je proces, ko se svet spreminja in zajebeš in včasih je preveč nečesa, včasih je premalo nečesa. Ja. Ampak ta struktura je tudi ful pomembna. No. Poznam pa ljudi, zato to govorim, ki pač so vse posod. Ne. In malo tega, malo onega in ni strukture. In prav vidiš, da se odločijo za nekaj in ti govorijo, ja, zdaj sem se jaz odločil in zdaj sem se jaz odločil in zdaj sem se jaz odločil, ampak ni šablone, ni temeljev. Dejansko, ko bi to stalo, pa bi bilo tako, ti si se odločil, zdaj pa si zgradil podlago, na kateri boš stal za to odločitvijo. Ja. Ker vedno prije en težek moment, vedno prije in takrat ta struktura pomaga. Ja, in če nimaš trdnih temeljev, se hitro zrušijo stvari tudi, ne. In to je ta vztrajnost in ta problem v bistvu časa, ne, ker si ne vzamemo dovolj časa. Ne. V starih časih so vedeli, ne, pač, ne vem, mleko se pa tako dolgo kisa. Ja. Grozdje tako pa tako dolgo zori. Ne. In kar pa mi hočemo danes, je pa instant stvari. Ne. In se mi zdi, da pol tudi, ko se lotiš nekih projektov, hočeš, da, jaz imam tudi ta problem, ne. Hočeš, da ker jutri rata. Ne. In pol, ko ne, si celi panični. In pol si takoj na sistem, mogoče pa to ni to, kar bi jaz mogla delati. Ne? Ja. In tu je ta moment, veš, ko govoriš, ne, ko ne smeš spustiti. Ja. To je še prehitro. Če se vsaj 10-krat vprašaš, če je to tisto, kar res moram delati, si prezgodaj odnehal, se mi zdi. No. Ja, in tudi procesa ne vidiš, ne, moraš mu zaupati. Tako. To je en To pa je spet napotek. težko, ne, ker hočemo vse oprijemljivo, pa vse pač materialno nekako. Ja, naši racionalni možgani študirajo tako, če imaš večji kup, te je boljše. Ne? Ja. Čeprav veliko krat v nekih kreativnih poklicih ali sploh v nekem freelancerstvu, ko se na prostem trgu dolgo ni. Ne? Je čista nesigurnost in to je nekaj, kar recimo, to tudi, ko sem jaz na primer imela pogovor z Tadejem Tošem, ne, on je to tako dobro izpostavil, da je ko je enkrat njegova sta oba delata pač v medicini. To je zelo varen posel, recimo temu, ne, zelo ziher stvar. On pride in se odloči, jaz bom pa igralec, jaz bom pa pač delal nekaj čist. In njega foto recimo ne potlači, smisli, da ne moreš nekaj bolj ziher, ampak mu samo pove, dobro, ampak zapomni si, da boš celo življenje, vedno, ko boš stopil na oder, mogel se dokazovati znova in znova. In da nikoli ne bo to nek ziher posel, kjer greš službo zjutraj in zvečer priješ domov in dobiš na koncu meseca plačo. Ne. A viš, to je njegov foto razumel, ne? Ja. To je njegov foto razumel in mu je dal full over napotek In za to je naprej. ta podpora starševstva, o kateri si me prej spraševal, ne, se pravi, probati res razumeti, kaj si otrok želi in mu dati potem neke te življenjske nasvete. Realnost, ne, torej, ne, on se določati, zaveda. to je dobro, to je slabo, če se bo šlo do te tvegane poti, se zavedaj, da bo pač skozi borba. Ja, vse izboljša, ampak je neverence. Ja, pač vedno je nekaj. In to moraš sprejeti, jaz še vedno nisem tega sprejela. V bistvu. Hočem biti freelancer, hočem v bistvu pisati knjige, kar je itak ni za to neki biznis, ne, sploh če si samo na slovenski trg vezan. Hočem recimo tudi delati neke pogovore, pa mogoče tudi neke delavnice, coaching tudi za pare, naprimer. Ampak to je skozi nesigurno. Ne. In to je nekaj, kar moram jaz sprejeti. Ne. To ni zdaj vprašanje, ali je to, kar jaz hočem delati, ali je to pravo ali ni pravo. Vprašanje je samo, ali jaz lahko prenesem, da bo to vedno nesigurno. Točno tako je. Ja. Dejansko, ja, sploh pa Slovenija, ki je mali trg in bla, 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 to se skozi poudarja, da se živeti od stvari. Ne. Mislim, 10 let nazaj ali pa 7 let nazaj sem bil ful v mrežih bendov. Ful sem se združil s folkom, ki je imel bende tu v Mariboru in se je nekaj ratovalo, prišli so na val 202, ono levo desno. Vsi so bili, ne da se v Sloveniji živeti, tudi mi dva enajo tega živijo. Ker en od mi dva dela v skladišču, pa ima to poleg. Ne. Ja. Sam vse da, vse da z nekimi takimi stvarmi. Jaz ful mislim, da on to dela, da ne bi rabo tam delati. No. Lahko bi šel verjetno kitaro učiti,
pa pač bi dosti lepše skozi prišel iz mojega vidika, verjetno nemo pač v skladišču fajn delati. Ne. Pa to sem ful dosti krat že čula, da ljudje pač delajo v skladiščih in jim je fajn. Ker je očitno, veš, to nek meditativni red je. Ja, red, pospravljanje, ne, pospravljanje v bistvu ful sprošča, sam se ne zavedamo tega, ne. Jaz na en cajt tudi o tem še delam. Da bi imel skladišče, kamor bi bil sam, ne? Pa pač bi res sam delal in tudi, ko bi bil dopust, pač skladišča naj bi bilo, ne? Ker pol vedno lahko daš stvar tja, kot tebi paše, in ne boš vedno najdel, ne? Tako imam jaz sobo, naprimer, pač jaz imam sicer kaotično vse, pa vsega je preveč, ampak točno veš, ki je kaj. Jaz vem, ki je, ne? To je moj red in po moje je točno to, da v skladišču delaš, imaš red. Albert Einstein je delal na uradu za patente, ne? Brezvezno delo, o katerem je lahko razmišljal. Tako da, ja, marsikdo dela v skladišču. Pa... Ja, mislim, da je to tudi, se mi zdi, da je to nekaj podobnega, kot naprimer, ko se sproščamo skozi neke športe, pa to ne. Se pravi, kjer lahko ti v bistvu izklopiš malo tisto vpetost v vsakodnevno dogajanje in borbo za preživetje in prepire samim sabo, ali bom ali ne bom, ali je to ali ni to, ne. In bolj pri takih delih, kjer je pač samo neka struktura, tako si rekel, pač ali pospravljanje, ali pa če zdaj gre se navežem, jaz naprimer ful rada plavam, naprimer, ne, in meni je tisto, ko pač plavam tisto žabico pod vodo, ven, not, izklopim, veš, in to rabimo, se mi zdi. Nek ritual je, neka stvar, ki jo žitek znaš in narediš razmišljati, kako boš naredil, če si prav naredil in red je v tem, ne, in je fajn, to je tako oblika meditacije v bistvu. Ne. Imate pa moški prednost pač pri tem, ne, če se zdaj navežem spet na mojo knjigo, ne, ko sva prej že o škatlah govorila, ne, ne vem, če si to že slišal, ne, ampak moški imate prazno škatlo. Ne. Se pravi, živite po sistemu škatlo oziroma razmišljate, ne, in za vsako stvar imate svojo škatlo. Ne vem, poprečni moški ima rečma, ne vem koliko, 5 škatl. Ja. Ne, eno je naprimer stanovanje ali hiša, ki je pa živiš, ne, eno je sigurno avto, ne, ponavadi. Ne vem, zdaj so te sodobne generacije že tudi brez avta živijo komod. Ne vem, eno je potem služba, delo, ki me veseli, pa naprimer moja ženska, če jo imaš, ne, pa otroci, če so še, ali pa druge ženske, naprimer, ne, ker to ne more biti v isti škatli, ne. In pol imate pač to eno res pomembno škatlo in to je prazna škatla, ne. In to je tisto, veš, ko sediš pred, ne vem, televizorjem ali pa pred igricami ali pa kaj pač nekje, kjer ti ni treba razmišljati in samo zreš skozi ekran. In pravzaprav meditiraš. Takrat meditiraš, ne. Medtem ko ženske, ne, ki imamo pa to vedno delujočo inštalacijo, ne, pa nimamo te možnosti. Mi se sicer oblečemo v najboljša joga oblačila in razgrnemo podlogo in frizuro in ne vem kaj vse, razumeš, lotosov položaj in zapreš oči in pol misliš, da pač lahko obežiš te inštalacije, ampak ne moreš, ne, zelo težko, ne. Medtem ko vi pa samo zlezete v prazno škatlo in je to, ne. Zdaj pa tu nastane konflikt ponavadi med moškim in žensko, ne. Ker moški, ko je v prazni škatli, ženska pa pride, ima ravno v inštalaciji nekaj, kar mu mora nujno povedati in še sploh ni strukturirala, kak mu bo povedala, samo zleti iz nje. Ti sediš v prazni škatli, če imaš izkušnje z ženskami, boš zaznal neki povišen ton, ok, to bo tebi povedalo, zdaj moram iz prazne škatle iti v škatlo moja ženska, ampak to tudi traja, ne. Ker ti moraš odpreti škatlo, stopiti ven, poiskati škatlo ženska, stopiti ven v škatlo, zapreti ono, ne. In v tem času ženski že zleti inštalacija, ki je itak proti tebi. Louis C.K. je imel ful dober bit o tem, samo on je rekel, ful dobre besede spelal, kao ženske, ne bom se spomnil, ampak ja, čustveno nekaj pove in ti pa hočeš racionalno odgovoriti. Ja. In ti hočeš popraviti stvar, ko ti ne more biti popravljena, pa sploh ne raje biti, ona hoče biti samo slišana. Tako. Ti pa pač bolj študiraš, ki je šrauf, ne, pa da bom zašraufal, da bom popravil. To je v bistvu to. Zato se mi tudi zdi, da so pol tudi ti pritiski, mogoče, ki jih moški doživljate od ženske, ker imate občutek, da bi mi skozi rade, da nam vi rešujete life, ne, oziroma da nas da nam pomagate. Ja, se v bistvu na nek način, to je tudi bila skozi zgodovino, vedno pač ta vloga moškega zaščitnika. Ne. Ampak tu se zdaj pojavi, ko sva prej govorila, problem, ne, ker ženske so pa danes vzgojene v to, da lahko vse same in da morajo vse same. In vse, kaj ona rabi, je, da si ti njena goba, ki bo vpila vso to njeno frustracijo, ki jo ima, pa bo pa ona že sama rešila stvari. Ne? Če boš to dovolil, da bo 10-krat, razumeš, ti isto stvar povedala, kar je vam čisto nelogično, zakaj mi to že 10-tič govoriš, ne? Ampak ženska pa rabi to, ker mora sama sebe slišati 10-krat na glas, v bistvu isti problem, da se ji pol utrne rešitev. Ne? Ja.
Zanimivo je, kako te stvari delujejo in dokler, to je bila, glih ta teorija je bila ena od onih stvari pri meni, ko mi ni bilo logično to, kaj se dogaja, tako si rekla, dok mi ne povedal, pa sem bil tek, ok. Moment, ja. Ja, dejansko. Ki se da tvoja knjiga dobiti? Zdaj trenutno je razprodana že nekaj časa v knjigarnah, tako da je v bistvu najboljše je, če grejo ljudje pač na mojo spletno stran majamonur.com, pa tam v nakupovalnici v bistvu je knjiga na voljo, tudi vse izvode podpišem, kateri so kupljeni preko moje spletne strani. Drugače pa je tudi v knjižnicah na voljo. Okay. Že po mojem zelo zdelana. Ja, kaj pa, imaš še druge projekte, tako je fajn in to pač je ono bolj. Knjiga je res proces, fajn ti je verjetno bolj ono, da imaš iz tedna v teden ali pa na 14 dni ali pa na en mesec nekaj mali projekte, ki ga delaš. Pravzaprav fajn se je rodil bolj kot ne po navdihu tega trenda Hüge, ki je bil, ne vem, če poznaš, ki je bil pač, kak je že bilo, umetnost danskega dobrega življenja po dansko ali nekaj v tem smislu. Ne? In ko sem jaz to knjigo prebrala, ne, kjer pač v bistvu napisal je direktor Inštituta za srečo, ki deluje drugače na Danskem, in je raziskoval, kaj pač nas osrečuje. Mislim, oni skozi te raziskave delajo, pač imajo tudi ta Global Happiness Report, ne, in jaz se s tem, ne vem, zakaj me to vedno pritegne, tudi moja diplomska je bila v bistvu, kako podjetništvo omogoča pač ljudem, da se samo uresničuje in s tem iščejo srečo. In v bistvu oni raziskujejo, kaj je tisto, kar nas dela srečne, in on je pol to knjigo napisal, pač te neke danske rutine, ki jih imajo ljudje, pa običaje, ki v bistvu ljudje delajo srečne, ampak ko to prebereš, vidiš, da ni nič kaj posebnega, pač prižigajo si sveče, ko je po zimi malo bolj temno, sedijo pred kaminom, dobro jejo, vzamejo si čas za kavo, za druženje, pač to je vse, kar mi tudi počnemo. Ne? In to je mene navdahnilo k temu, da bi začela v bistvu razvijati eno novo filozofijo, tudi en nov brand, in pol se je rodil ta Fine, v bistvu, ki pomeni Freedom is awakening yourself now, se pravi FAYN, svoboda je v prebujanju sebe zdaj, ker se mi zdi, da pač ravno v tem, da se vsi počutimo, da nas nekaj duši, pa kar navadili smo se živeti s tem, v bistvu, da te kar vsake toliko malo glava boli od stresa, pa da komaj dihaš, pa da te vse nekaj pritiska, ampak da je to pač kao life, mi rečemo, to je življenje, ampak ni, ne. V bistvu bi se mogel imeti človek fajn se pa lahko imaš takrat, ko se res posvetiš temu, kaj ti sploh hočeš, to pa pomeni torej, da se prebudiš. Ne, iz tega spečega stanja, da je tak pač je, se prebudiš v to, kaj jaz sploh hočem. In poslanstvo tega Fine branda je, da v bistvu širim to filozofijo med ljudi, da naj začnejo razmišljati pač, kaj jim je res fajn, v čem uživajo in kdo so. Ne. In ugotovila sem, da so predvsem 4 stvari take, ki nas sodobne ljudi delajo happy, ne. In to je pač absolutno dobra hrana, ne. Pač, če se jaz spomnim svojega, začela sem razmišljati, kdaj sem jaz bila najbolj happy, ne, v preteklih, ne vem, letih. In najbolj happy momenti so vedno za neko mizo, kjer je dobra hrana, dobra pijača in fajn ljudje, ki jih imam rada in pogovori o življenju. Če pa še dobra glasba v ozadju, je pa še toliko boljše. Ne. In točno to je v bistvu fajn, ne. Se pravi, dobra hrana, dobra glasba, storytelling oziroma pogovori o življenju, pa pač neka inspiracija, ne. In se mi zdi, da pač trenutno stoji delo na sebi, rečemo delo na sebi ali pa osebni razvoj ali pa pač ta osebnostna rast, temelji na tem, da ti moraš iti raziskovati svojo bolečino. In da moraš iti do zadnjega safarja in tam se vrš v bistvu čist na poden in potem zrastne. Jaz pa zagovarjam novo teorijo oziroma filozofijo in sicer, da ti moraš skozi užitke v življenju, take pristne užitke raziskovati v bistvu sebe in svojo srečo in priti do tega, kaj od tu naprej lahko tebe osrečuje. Ne. Ja, to je v bistvu podobno kot logoterapija. Ne? Ja. Logoterapija se osredotoča in na preteklost, ampak tudi kam človek stremi. Kam zdaj naprej. Tam je sreča, ne? Nas vedno ukvarja z preteklostjo. Ampak to, ko se reka ta moment, ko si srečen, je en moment, ko mislim, da smo ga vsi že doživeli, ko si res z bližnjimi kolegi in malo spijete in potem se začne pač nek pogovor, ki načeloma ne bi bil smešen ob 2 popoldne pri kosilu, ampak ker je večer in ker so si sproščeni, so malo pijani, en začne eno zgodbo razlagati in se smeh gre
nepredstavljivo ven, vsi se režijo, ne morejo si pomagati, ampak zgodba sama po sebi ob 2 prikosilu brez alkohola ali pa z napačnimi ljudmi ne bi bila smešna. In je isti moment, ko je v stand-upu, ko zajahaš smeh pri tem pravi. Ko bilo kao še rekel, ne, jih imaš. Tu češ za fuko, punchline, se še kjer smejo, ker si ne morejo pomagati. Ker je vibe spostaviš in glih tak nek trenutek je to, ko najdeš pač srečo. Ne? Naslednji dan nimaš takega mačka. Ne, to je prav splet trenutkov in okoliščin, ko lahko začutiš. Ne? In to je v bistvu tudi, to bi jaz rada pač tudi potem na fajn dogodkih, ki jih zdaj zaradi pač korone nisem mogla zares lansirati, ampak neka vizija pač fajn projekta je narediti potem tudi take celodnevne v bistvu dogodke, znotraj katerih bojo ljudje ravno to našli, ne? Se pravi ta vibe. Ne? Od tega, da bo glasba, hrana, za vse bo poskrbljeno in istočasno bo vedno mala skupina ljudi. Ne? Se pravi do 15, zato da se res ustvari nek ta družinski ali pa taki res domačnostni ko si občutek. Tabornem ognju včasih bil, točno tako sistem. Tako, in to ljudje neverjetno rabimo. Mi rabimo, da lahko se odpremo, da lahko povemo, da nas nekdo res posluša. Mi ne rabimo to, ljudje mislimo danes ali pa mislijo, da rabijo ful nekih metod. Zdaj se kot gobe po dežju rastejo tečaji, webinari in metode, kako delati na sebi. Mislim, ljudje nismo zares stroji, v katere boš vpisal program, prvi, drugi, tretji korak do sreče. Ne. Mi samo rabimo to, tako si rekel, čim več priložnosti, kjer lahko ti v bistvu sebe odpreš in gleda, mi gre kurja koža, ne? Čutiš? In si lahko to, kar si v bistvu, ne? In te tudi drugi sprejmejo, zato ker je ta vibe, kjer nikogar dobenga ne obsoja. Še en primer se spomnil danes, ko sem prišel na radio in potem sem bil tako, zdaj pa pač star sem imel 27, nekaj takega, ker star sem že bil za to, da sem se odločil nekaj za sebe delati, ne? In je bilo tako, za keša našparanga mi zmanjkuje, zdaj moram res haslati, zdaj moram res delati in nisem pil. Ama ništa, ne? Ker nisem imel niti denarja, niti nič. In po 100 letah sem šel na fuzbal, ker sem časih futsal treniral in smo po tekmi, zlaufal sem se ven, po tekmi smo papir pili. Pa sem se dansko napil, tak 5 pirov sem spil, jaz sem se naslednji dan zbudil tek sproščen. Sem zaradi tega, ker je bila dobra družba, ker nisem se pivo oziroma alkohol je tak muscle relaxer dansko, ampak ker je bila ta moment smo ujeli in smo se režali, potem tam naslednjo tekmo smo gledali in je bilo super in je bilo fajn. Šel sem stran od tega, od pijače, glih zato, da bom naslednji dan več energije in bla. Ampak v tem primeru je dansko alkohol mi pomagal, ne? Ker se sem sprostil, pa nisem niti vedel, da sem napet. Namensko to, Nisem vedel, da sem napet, ker pač jaz sem se odločil za to pot in zato je moja špura, jaz sem fijakarski kon in grem v to smer, ampak pač nisem pa vedel, da ne bo šlo večno tak, ker se treba tudi za, ne vem, odnose poskrbeti, treba je imeti sprostitev, treba je ono, treba je tisto, treba je tretje, ne? In v tistem momentu sem se naučil to, veš, jutri bom več naredil, ker sem danes manj naredil, ne? Tako je, v bistvu ful dobro povedal, ne? Ta bi lahko bil kar slogan, ne? Jutri bom več naredil, ker sem danes manj naredil, se pravi, mi imamo, tako si rekel, sploh, ko si zadamo te neke cilje, pa pritiske, ne? Občutek, da jaz se skozi krivo počutim, če ne delam cel dan, veš. Cel dan, ko je otrok v vrtcu, moram absolutno delati in potem še zvečer, ko on zaspi, ker tudi imam recimo pač to neko svojo pot sem si izbrala, ne? In tudi imam nek omejen budget in nek omejen deadline, dokdaj lahko pač tak, dokdaj mi mora uspeti. In to je v bistvu grozno, ne? Ker si vedno manj produktiven, v bistvu, bolj ko se s tem teraš, ne? Bolj ko si s tem obremenjen v glavi, manj si kreativen in potem tudi produktiven. Ne? In potem postaneš v enem trenutku med karanteno. Jaz sem se počutila kot neka zmešana kura že v enem trenutku, ker sem kar nekaj hotela delati, otrok je bil skozi doma in tako sem prišla do ure pa pol, če sem imela srečo, ker medtem, ko je spal. In pol tisti uri pa pol, kaj bom zdaj, nekaj moram, izmed 1000 stvari, kaj bom zdaj. In pol itak na koncu ni bilo nič z tega. Je grozno, ampak to, kot rečejo zen ljudje, to se moraš spustiti, sprejeti in jaz skozi sem poslušal ljudi, ko sem še delal tako v industrijskih obratih, so rekli, se pol greš domov,
zakaj bi se zdaj kregal samim seboj ali pa šefom, če grem pol domov, tako je vseeno. Ja. In malo čudno se moče čuje, ampak tako je vseeno, ker enkrat bomo umrli. Tako da, načeloma, če se imaš na tej svoji poti fajn, ne, zakaj ne? Zakaj bi se sekiral, pa pizda, pa zdaj pa je to propadlo, pa ta nastop so mi odpovedali. Dejstvo je, da se ful preveč sekiramo za nepomembne stvari. Stopijo pa tu noter motivatorji kot negativne karike. Ne? So tudi pozitivne, se ne rečem, ampak ti motivatorji so oni uspeli. Ne? Tih motivatorjev je bilo, ne vem, na svetu 100,000, zdaj jih dejansko poznamo 30, naprimer, ne, ki so res, ne, ki vsi poznajo. Obstali, ja. Se to je vedno tako, tudi bendov je, veš koliko pa poslušaš, če kdo posluša v enem mesecu 50 različnih bendov, je ker fan muzike, že ne? Ja. Ampak vedno smo tu, ful smo selektivni kot ljudje in veš, tudi tetovirati se ne greš vsakemu, ne? Pač en ti paše, en ti napaše, enemu zaupaš, enemu zaupaš, vedno smo ful selektivni, ne? In tudi pri motivatorjih je tako, ampak tudi najboljši so izhajali le iz svoje izkušnje. On te vidi. On te nikoli še ni videl. On ne ve, kaj je tvoj problem. Ti ne veš, kaj je tvoj problem, da mu ga niti povedati ne moreš. Ne? In on ti zdaj reče joga. In pol ti joga, in si narediš vsak dan joga zjutraj pred službo, da ima ful energije in pol je placebo efekt. Zdaj en teden je ful super, jaz imam toliko energije. Pa ni več čez en mesec, ampak ti si mislil, zdaj sem na to štengo stopil in zdaj bo večno tak. Če bi te ta motivator, ne vem, Tony Robbins ali pa kdo bi te videl in bi mu ti dal zelo veliko denarja, da te vidi, da te ti reče, to več ne deluje, če bi te videl, bi ti lahko svetoval, vidiš, ne joga ne učinkuje več tek. Ni to glavni problem, naprej išči. Ampak on tega ne vidi. Ti si videl video, ki je zaston na YouTubeu in si rekel, to je moja rešitev, naprimer joga. In ti greš zdaj s tem v življenje in pol, ko sem rekel, čez mesec ali pa čez 1 leto, ni več tak, ampak se moraš delati, da je tak, ker si vsem na šihtu povedal, da zdaj je joga. To je pa... Ti si se v družbeni zapor zapr, ker zdaj je tvoje življenje super. In je samo vprašanje, kako dolgo si pripravljen v bistvu lagati, ne? In mislim, da se marsikdo tu not ujame v to neko delam na sebi, kupuje knjige, kupuje seminarje in to učinkuje nekaj časa in potem pozabiš. Ne? In na koncu je bolj nesrečen, kot je bil predno začel. Zaradi motivatorja. Ja. To je en fenomen, ko se je v zadnjem času zgodil, res 10 let nazaj se je to verjetno začelo. Ne? Vsaj množično. In je ful fascinantno, da te lahko, kako se lahko zapreš nekam tja noter, ne? In zdaj moraš ti temu slediti, ker zdaj si rekel, zdaj vsem povedal. Tako oni, ko govorijo, da je zemlja ravna, veš. Ja. Pač, zdaj, če si to rekel, pa si rekel na YouTubeu, ko so to vsi videli, zdaj nam moraš reči, pardon, ni, ne, zdaj sem ugotovil, veš. Ne, ti moraš do konca s tem, do konca življenja, ti si poročen s tem in ločitve ni, tako včasih. In ti sam greš in zdaj ti delaš na sebi in ti pa crkne. Ne? In to je lahko zelo nevarno, v bistvu, tudi prepričanje, ker marsikoga to dobesedno ubije. Ne? Dobesedno pride do samomora, zato ker so ljudje v bistvu se tako dolgo sami sebi lagali in niso imeli suporta. In kar je problem, jaz pač sem tudi coach, ne? In problem tega coachinga, ki raste kot gobe po dežju, je ravno to, ko praviš, da se preveč hoče to delati na količinsko, na maso, ne? In potem je avtomatsko treba iti na online. In mislim, meni osebno se zdi to grozno, da pač coachi prodajajo neke stvari online, ker coaching je lahko samo 1 na 1. Pač to je tako kot fitness trenerstvo. Se ti lahko gledaš na YouTubeu, naprimer en trening, naprimer, kako delati pač, ne. Ampak ta moment, ko boš ti v bistvu prišel do prve krize zaradi tega, ker še ne boš čist povezan s tem, kar hočeš delati, ne, je moment, ko rabiš zraven pol tega coacha oziroma trenerja, ki ti reče. Ja, in spet smo pri tem, ne, da pač ljudje hočejo vse instant in pač pol tudi hitro, ker nimajo časa razmišljati, hitro padajo v neke teorije, metode, ne. Zelo popularno, naprimer, je zdaj NLP, ne, in to se vse posod, vse poprek dela, ne, pač in ne vem, meni se zdi problem v tem, da coachi in terapeuti, dobro, tudi treba ločiti, pač ne, coachi so
dosti manj omejeni z tem nekimi certifikati, ki jih rabijo in ne, če lahko pač tudi nekdo čisto intuitivno, naprimer, ne, in je lahko tudi zelo dober. Ampak problem je v tem, ali prevzema odgovornost ali ne za to, kar predaja človeku. Ne. Zdaj, če jaz grem pa na odru, pa naredim delavnico z 50 ljudmi, pa vsem isto metodo predam, ne, pa jih pol pustim, zdaj pa idite domov, pa delajte, če pa kdo rabi pomoč, pa ne pride na individualno, ne, ni cool, ne. Nisi iskren. Ja. Ker če 50 ljudi, moraš reči selektivno, ne bo vam vsem ratalo. Tako. Jaz sem bil na, kaj je bil je ful to istorije delo kot grafik. Mislim, pač to je bil en človek, cela polna kinošiška je bila zaradi njegova predavanja. Ne? Smo šla s kolegom, gremo not, sosedema in on razlaga, kak je njegova pot in pač hecen je bil in bla bla bla. In pol je razlagal tudi jaz 7 let nazaj, kdaj sem začel neke coachinge hoditi, to kak govoriti na odru, da bil je ful sramežljiv in potem je to premagal in bla bla bla. V glavnem, on je sedaj to povedal, na koncu bi rekel, ne bo vam vsem ratalo. Ne bo. Danes vas je tu, ne vem koliko, nas je bilo 300, danes ste se že verjetno vsi odločili, pa ste dobili zdaj inspiracijo in zdaj boste vi naredili igrico in ne vem kaj. Čez 1 leto, če sta 2 od vas, ko ta dansko nekaj naredila, je to veliko. Bo zelo dober rating, ja. To je bila prva stvar, ko smo na arhitekturi to bili. Ja. Uvod v arhitekturo je rekel, 2 od vas, 25, ja. Bo ta delala, mislim, bo ta dansko arhitekta. Ampak to je ful pošteno in ful, ampak ker priješ iz otroštva, ker ti si amazing, ti si super, ti si vse in ti to profesor reče. Ja. Jaz se spomnim te pogovorov, ker moja bivša na pravno hodila in je tudi profesor prišel pa rekel, pač za vas je toliko, pričakujte, da vas bo 70% v naslednjem letniku, pa pol se bo še nižalo to število. Ja. Ni ful pošteno, ker to je statistika. Ne? Ja. Ena stvar, ko je govori Ben Shapiro, ko sicer ni najbolj diht, je facts don't care about your feelings. Pač tek je, in če ti to en pove, tudi če si ti užaljen, je vseeno res. Ja. Pač, ne moreš pomagati, to je res. Vseeno, ja. In bili smo pa vzgojeni glih v to, da smo vsi amazing. In pol, veš, kot naša generacija je izjemna. Ja. Ko ti nekaj propade, si čisto zrušen. Ti zruši, dansko ti zruši vso sliko o tebi. In pol, ko ti propade 7., 8., nehaš, ne, pogreš kelnarijo. Po mojem že kar, marsikdo že kar po prvič ali pa drugič, ne, ker tudi vztrajnosti ni. Ne. Ja. Zdaj, konkretno, ko si to zgodbo omenil, jaz sem pri 20, predno sem šla študirati dejansko, sem dobila idejo, jaz moram Mariboru odpreti zajtrkovalnico. Pač Maribor nima zajtrkovalnice in jaz jo bom odprla. In do tega trenutka sem jaz bila ravno ta otrok, kot praviš, ne, vzgajan v to, tebi bo ratalo vse, kaj si boš zamislila, ti boš vse, sam verjemi v sebe, vse bo, ne, vse, kar si boš že zaželela, si lahko izpolniš. In tako sem v bistvu šla, dobila sem potem od enega družinskega prijatelja neko investicijo in sva takrat s takratnim fantom pač odprla zajtrkovalnico in v bistvu že kar prvi mesec delala za 4 ure minusa in potem je to samo se nabiralo tam do 40,000 evrov minusa, ko sva potem v enem trenutku ugotovila, da ta zgodba ne bo šla. Ne. Ja. In zdaj, ker je bilo tudi takrat na SP, midva sva se pol razšla, je pač na moj SP, ne, Maja Velcer, takrat SP, in je pol v bistvu ostala sem pri 23 letih, skoraj 23, 40,000 evrov dolga. Tudi moja 2 starša nista v bistvu znala zares handlati te situacije, tako da sta bila bolj v tistem smislu, kar si zakuhala, to se zdaj reši. Ne? In točno to, kaj praviš. Pač, jaz sem se takrat zrušila do 0. Pač, vse ta moje prepričanje, kako jaz lahko vse, kaj mislim, kako sem najboljša v vsem, kako sem najbolj pametna, jaz vse vem, kako bo, to bo šlo tako bo šlo. Ne? Vse to se je zrušilo v trenutku in jaz sem mogla sebe v bistvu zgraditi čisto od znova. Ne? Čisto od znova. In še zdaj imam to težavo, v bistvu ta nek malo strah pred neuspehom, ne? Ki pa je pogosto razlog, da ljudje več ne poskusijo ponovno. Ne? Ja, ampak to je zdravo, da ga imaš. Mislim, tudi, če ti vse rata, pa če si misliš, se bo vse ratalo. Sam veš, ko je težko potem najti to neko energijo za novi projekt, da greš naprej. Ne? To sem se študiral. Jaz sem skozi v fajtu, skozi se fajtam sama s sabo,
z tem strahom, da kaj pa če ne bo ratalo. Ne? Če je preveč tega, ker pol pa ne rata, ne? Če ne daš 100%. Če ne daš, če se bojiš, če z bremzo delaš preveliko bremzo, je problem. Dejansko fascinantno, kako so močne te ideje, ne? Da ti more res nekaj ful propast, preden si lahko rečeš, jaz sem kriv. Jaz sem kriv. Jaz sem imel podobno zgodbo, sicer ne 40 € minusa, ne? Ampak dejansko je bilo, jaz sem se vedno govoril, jaz sem najbolj pametni, jaz vse vem, jaz vse znam, jaz bi lahko delal bilo kaj. Pa je prišel en moment, ko sem bil, to je bilo, ko sem v Ilijo delal v Europarku in je bilo -13, je bilo tisto zimo največ, nam je pomivalni stroj crknil in ga je on pač nesel popravljati, in smo mi vse na roke prali, ne, pač roke so ti zmrzovale, valjda zunaj, neče -13. In ga je spomladi nazaj prinesel, pa je rekel, ker je bila sicer velika firma, več lokalo, je rekel, sorry, da ste zdaj vi nafukali, jaz sem to popravil, pa sem imel doma 2 meseca, ker mi niso plačevali za ene druge stvari. Potem sem pa ugotovil, da pač to gre naprej in pol je bilo treba reči, ti si kriv, da si v tej situaciji. Pol dejansko sem takrat šele eno pravo odgovornost sprejel v življenju, pa sem rekel, to treba spremeniti. Imam pa toliko ega, pa toliko sem samo všečen, da si govorim, jaz lahko grem kar na radio, pa jaz kar šel to zdaj delati, brez bilo kakve izobrazbe. Kar je spet super, ne? Samo se pravim, dosti je pač odvisno pol, koliko imaš ti tega fajta v sebi, pravzaprav, ne? Ko se lotevaš nekega projekta, ne? Ker tako si rekel, če imaš preveliko bremzo, če te je preveč strah, da se bo ponovila preteklost, ne boš uspel, ne? Istočasno, če pa nimaš tega zagona, ko praviš pa, da se lotiš pač neustrašno tudi nekih stvari, ko mogoče si nikoli nisi mislil, da bi jih delal, pa tudi ne moreš naprej. Brez nič ni nič, to je dejstvo. Brez nič ni nič. Je pa, mislim, da je veliko tega straha in mislim, da se tam v realnem svetu to pozna potem v šimfanju, vse je narobe, vse je slabo, država je v kurcu. Preobračanje v bistvu pozornosti navzven, zato ker se jaz počutim slabo, s sabo. Ker jaz se ne počutim dovolj dobra, zato moram iskati napake zunaj, zato da se pač pomirim s sabo. Ampak to je isto kot hlinjenje orgazma, čist po domače povedano. Ne? Ženska, ki pač na dolgi rok dolgo hlini orgazem, v bistvu sebi jemlje stran užitek. Fascinantne zadeve. V bistvu tudi sploh tu v Mariboru tega ful veliko, da je vse slabo, da greš v Gradec, pa je obljubljena dežela, vsi te po rokah nosijo, greš v Ljubljano, tam je cool, vse je tu slabo, pa ni, ne. Niti Slovenija, meni se zdi tako slaba, jaz sem celo imel en beat v stand-upu, ko je bil Slovenija je 100% v top 20 najboljših držav na svetu. Ne moreš reči, da ni. Mi smo v top 10, 200 držav, top 10% smo. Ker imaš, ne vem, Nemčija, Češka, ajde, Francija, ajde, Velika Britanija, Irska, pa to veš, to so že tam neki z nami, Avstrija, Južna Koreja, Japonska, nordijske države, ZDA, če nisi glih, Reun, Kanada je v redu, ampak ko priješ do 20. mesta, moraš do Slovenije. Mi smo v top 10%, ampak mislimo, da smo na najslabšem, kaj je možno. Ja, zanimivo, ne, da imamo v bistvu to, ampak to je spet ta neka ozkogledost. Jaz mislim, da vsak, ki gre malo ven potovati ali pa celo ven živeti, pa se potem vrne, več nima tega razmišljanja, da smo na slabem. Vsak vidi kakovosti. Točno to se meni zgodilo. Šli smo v festival Guča v Srbiji in ne samo Srbu tam jamro zaradi korupcije, ne. Pa veš, to pa ti ne bom pustil, da veš tek rekel, ne, ker mi imamo pa res korupcijo, veš. Pač naša država je šla, jaz to ful gledam tak iz vidika, kot da bi šel en posameznik nekam. In vsi so nam govorili, vi ste druga Švica, vi ste super, vi niste tako Balkanci, vi ste srednja Evropa, ne, vi ste se zarešili tega, ne. In to je bilo vse super, vi ste pošteni, pridni, delovni, vi ste produktivni, ne. To vse sicer bilo res, ampak to je bila neka zgodba, ki se nam je govorila skozi medije, iz tujine in tudi pač med sabo smo se menili, ne. Črnogorci so leni, Bosanci so glupi. Neki stereotipi. Stereotip Slovencev je bil, da je produktiven, priden, pa da ne znamo fuzbala špilati, ne. Pa da je tiho. Ja. In kar ni res, ne. Pač dejansko so bili na Slovenskem največji opori v srednjem veku. Doben ni hotel tu imeti zemlje,
od Se tudi, če gledaš, da smo mi v bistvu taka mala državica v bivši Jugoslaviji, ki pa se je vseeno pogumno izločila iz tega in ne glede in ne glede na vse, pač smo vztrajali pri tem. Jaz sem si te dokumentarce pogledala in sem šele takrat videla, koliko smo v resnici imeli jajc. Samo po drugi strani pa je problem, ker nas v šoli, ne, sej mediji pa tuji, sploh južni, recimo sosede naši, te, ki so recimo po tej osamosvojitvi na slabšem kot mi, nas zelo v bistvu vidijo kot neke frajerje. Ne? Ampak nas pa še vedno učijo, mi smo mala državica, najmanjša, doben ne govori našega jezika, redko kdo sploh ve, kje Slovenija je. In ti avtomatsko vceplajo to v glavo, v bistvu, da si majhen, da si neprepoznaven, da si nepomemben, da si manj vreden. Zato kot en turist govori v angleškem jeziku, si ampak kaj bi moj point je to, da pole prišla kriza 2008, ker se je razblinil mit o poštenem, pridnem Slovencu, ker smo takrat videli najslabše stvari iz tega skorumpiranega juga smo mi pobrali, se pravi, vsi so kradli, niso vsi kradli, tole dansko ne vem koliko ljudi, ampak pri številu, malem, kot ga imamo, je zelo veliko ljudi. Ko je prišlo enkrat ven, jaz se spomnim, da sem bil 18 let star, to se že v bistvu froc. Ko je prišlo ven, da je ona Hilda Tovšakova, da je kradla, ne samo da je firmo pokradla in spufala, kradla je onemu, ko je umr, ko so zbirali sodelavci so zbirali za družino od njega, to je vkradla. In tu se je, mislim, da razblinil ta mit o tem, da smo mi pa super in je to še vedno travma v naših glavah, ker zdaj pa kar nekrat vse slabo, vse je slabo, ne, vse je fucking slabo. Ni, tudi ono ni realna slika, ampak je to ostalo, ne. To je še vedno ostalo. Tako. In tudi tisto, kaj je odločilno bilo v tej zgodbi, je bilo to, da Slovenija država SPO. Vsak SP ve, da moraš imeti vse fucking plačano. Če tega nimaš plačano, ti bomo zaprli račun, ne boš več mogel delati. Tako. Pa so bile pa zgodbe, da oni niso socialnega zdravstva plačevali delavcem, pa so bile zgodbe, da je on toliko dolžen in pol, tudi če nimaš dobenega na finančni upravi, ti je logično, da so oni to mogli vedeti, pa niso ukrepali. Seveda. To je bilo pa realno, to je bilo gabno, to je bilo ne. Ampak ko smo to enkrat zvedli, se je razblinil tisti... Se zruši ta predstava, ja. In dejansko pri 18. letu oziroma 17. letu naše države, ne, kot da bi prišel človek v odraslo dobo, je ugotovil, ne, ni tako fajn, nisi tako superioren in vse, kot si ti misliš. Ne. Ja, ampak potem pa je ravno iz te stiske, ko ugotoviš, da nisi tako cool, kot misliš, pa zelo pogosto začneš ravno iskati zunaj pa v drugih napake, ne, zato da ne bi se ravo s sabo ukvarjati. In dokler bomo pač takšni kot družba, pa tudi kot država, dokler bomo pač stran od sebe gledali, bo težko pač nek napredek se zgodil, ne, ker mi smo, meni se zdi pač Slovenija in lokacijsko, in kakovostno, in kar se varnosti tiče. In vse potenciale ima, samo družba pa ni dorasla tem potencialom. Ne? Mislim, da mi nič ne rabimo, razen to, da se neha jamrati. Da če bi se nehalo jamrati, ne rabimo mi ful težke industrije, ne rabimo mi novega Hollywooda narediti, da bo tu za neki center, ne vem česa. Slovenija je socialna država, sicer je res tek penzič država, ne? Ampak načeloma, če bi ti v Ameriki delala to, kaj delaš, naprimer, ti bi mogla skrbeti tudi za to, da bo imel tvoj otrok dovolj denarja za šolstvo. Če si nogo zlamaš, to stane, ne? Ker si SP, pa pač nimaš zdravstvenega zavarovanja preko šihta pokritega, ko ne vem, zakaj je bilo to enmo logično, da to tako narejo. Ne? Če ne bi zbrala dovolj denarja, bi tvoj otrok mogel vzeti študijski kredit. In to je edina stvar, če v Ameriki propadeš, da vse zapreš, da nimaš več denarja, firmo, ne vem, kaj si zafukal, vse, ok, si propadel, si bankrotiral, če imaš ta kredit, se ga ne rešiš nikoli. Se ga ne rešiš. In pridejo ljudje, pol je seveda to sistematični problem, ko pridejo ljudje ven iz šole z $500,000 kredita in zdaj on zdravnik. In tu prije do velikega konflikta, ko on neke tablete piše, ko pač se mu bolj splačajo. To je velik problem. Ne? V Sloveniji tega ni. V Sloveniji imaš ti, koliko je 70-80 evrov je študentski dom, ješ, če nimaš denarja, lahko ješ zastonj hrano, ne? Sicer ne moreš to delati 4 leta študija, ne? Ampak načeloma študentski status omogoča študentsko delo,
Tako da si lahko zaslužiš nekaj poleg, če res zanimaš res faksa, in sploh ne vem kaj, pa tudi to sedaj spoznam ljudi, ko so na pravni, pa na medicini sicer ne, ampak na pravni pa so vseeno kelnarili, delali ono, delali to, vse se da v Sloveniji. Ne. Tudi če imaš ti najbolj, bi rekel, težko situacijo, finančno težko situacijo doma, komot lahko študiraš. Lahko se znajdeš, imaš pač ful možnosti, res pač ne. Ja. Tudi, kar se tiče duševnega zdravja, pri nas lahko na napotnico dobiš psihoterapeuta. Ni tako lahko, čakalne dobe so ful dolge. Mi je pravila ena kolegica, da je bila, mislim, da 1 leto čakala. Ne. Sicer je ona imela tek, da se je odločevala prvo 3 leta, da je pol prišla do napotnice in pol je nek problem bil z napotnico in pol, ko je dobila napotnico, pol je čakala 1 leto. Ne. Ja. In ni omejeno, koliko število obiskov. Mislim, so neke luknje so še, ne, recimo, pač jaz sem živela na Dunaju 8 let in pač tam so stvari v primerjavi z, ne vem, Mariborom res ful porihtane. Sam ni pa spet tiste neke, sploh za enega Slovenca ni svobode, ne, marsikdo misli pač Dunaj je zdaj sanjsko mesto, ne vem, kolikokrat že bilo zbrano pač za najboljše mesto za živeti, ne. Ampak tudi tam se jaz nisem mogla uresničiti. Kot slovenska pisateljica, kot nekdo, ki pač dela vse v svojem maternem jeziku, ne, Dunaj je mesto služb, ne, mesto pisarn, odvetnikov, zdravnikov in teh. Ne. In če ti tudi to ne pomaga, no, da si je pa porihtano, kar se teh nekih stvari tiče, kot praviš čakalne dobe, ne vem, pač logično, ne, pač tudi večje mesto, bolj premožna država, ne. Tako da ja, mislim, definitivno se v Sloveniji da narediti zgodbo, ampak tako si rekel, pač treba se znebiti najprej tega privzgojenega jamranja, ne? Ja. In občutka, da smo manj vredni ali pa da smo nepomembni. Ne? Jaz mislim, da koliko jaz opažam v Mariboru, pa se pravim, sem iz mesta, ki je v bistvu mali Maribor, podobno delavske družine, tudi jaz sem iz delavske družine, meni je tu fajn. Kljub vsemu temu jamranju, vsemu temu ne da se, je tu meni čisto vredi. Kak boljši občutek bi še bil nasploh, če ne bi jamrali. Ne? Ja. Če se še tega znebimo kot družba, bo še dansko boljše tu živeti. Ne? In ne vem, tudi en mit je, v Mariboru se nič ne dogaja. V Mariboru se toliko dogaja, da... Se ful dogaja in ful se dogaja tudi tako dostopno ljudem. Ne? Ja, to je spet ena primerjava z Dunajem. Pač, jaz tam ful nisem na toliko stvari šla, kot recimo tu, ker tam vse stane. Ja. In stane ful, tam pač za 2, recimo, če hočete iti ven, samo na plesni večer, naprimer, da greš, moraš plačati, ne vem, vstopnino, pa pijačo, pa ne vem, kaj vse, pa te stane to 60 € na taki večer, ne. Tukaj pa imaš plesne večere, ne vem, zunaj, salso organizira na trgu. Na glavnem trgu. Ja, in kar se tega tiče, recimo, ful prednost, ki pa ljudje pač morajo videti, ne. Je pa res, da to spet, ne, tako sem prej rekla, če greš tujino, vidiš, koliko ti je doma lahko fajn. Ne? Ja, če pa ne greš, pa si v tej sliki, da je pač to tako, kak je in tako, kak je slabo. Ja. Lahko živiš v tem svetu in dansko ta svet tako vidiš. Da pač nič se ne dogaja, nič ni. Vse dogodki so načeloma, tisti turning point, ko sem ugotovil, da se je nekaj v Mariboru dogajalo, Banda Ferdamana, ki je impro ligaška skupina, napravim tebi, pravim vsem ostalim. Ampak, prišel sem v KGB in sem tudi pogledati in je bilo razprodano. In to je bil moment, ko je bila edino poštna za mene, kjer se je nekaj kao dogaja. Se razprodano, sicer KGB ni največji klub na svetu, ampak je razprodano, to še nisem čul, sploh mi ni bilo predstavljivo, jaz mislim, da me zabava on na kartah. In neke take zgodbe se odvijajo, nekako vlastni režiji, sicer moram povedati, da so nam ful prišli mediji v zadnjem cajtu nasproti, in Večer, in Dostop, in Maribor Info, in Maribor 24, vsi objavljajo dansko neke alternativne dogodke. Ja, veš, to ni ono, zdaj pa pridejo Perica, Pičama, pa Bergant nastopa, to je že kar dogodek. Ne? Ja, že samo imena so potem. Ne? Mislim, to je dogodek, to je nekaj velikega, ne? Nekaj pride v mesto, ne? To bo zdaj napolnilo štuk, naprimer. Pri imenih, kot so, noče od menega žaliti, ampak Marko Žerjal, Jaz, Blendor, Tim Andrić, to doben ne pozna, pa vseeno na tem naši mediji to ful objavljajo. Mislim, to mi je fascinantno. Vse dogaja nek preporod, jaz ga
vidim in čutim in mislim, da izhaja z te mlajše generacije, ki so neobremenjene. Ne. Ravno to. Generacija, ki je bila izneverjena od sistema in zdaj sedi doma in ima čas razmišljati o tem, kaj bi v resnici rada in ima tudi čas videti, kaj ni ok, kje je treba stvari spremeniti, kje je treba v bistvu stvari ponovno postaviti in pač se dogajajo spremembe s to generacijo definitivno in se mi zdi, da pač smo spet pri tem, da je pač moramo vsemu pustiti čas. Ja. Svoj čas in ko bo dovolj časa preteklo, se bo ta sprememba zgodila. Ja. Jaz sem v pisarni, od KMŠ veliko delo, poznaš? Ja. Ja, tam sem veliko bil in sem se družil z ljudmi, ki so ali 5 let mlajši ali pa celo 10 let mlajši od mene. Ne? In vidiš, da so drugačni. Pač oni so tudi dosti bolj individualno samozavestni. Kako bi rekel, glih ta preskok je, veš, ko naša generacija mogoče bila 2-krat, 3-krat na rata fertik, svet je kriv. Ne? Oni pa se dosti bolj sistematično lotevajo stvari in so drugačni. Ne? Mislim, če pa gledaš ljudje, ko so stari zdaj 40, oni so živeli ki so živeli v tem svetu, malo so gledali zvečer televizijo, ampak načeloma je bilo to. Jaz sem že živel v nekem svetu na Nizem, jaz sem že živel v New Yorku malo, v tisti sobi od Francov poleg. Jaz sem že imel ta nek urbani stil, ki ga 10 let nazaj pred mano ni bilo. Pa tudi internet, recimo, ki je pač odprlo čisto novi svet, dimenzije. Ti mlajši pa zdaj dansko z influencerjem gor raste, ampak z vlogerji. In jim je tudi všeč malo bolj urbana kultura, ker Maribor tudi ni strašno izrazito urbano mesto. Če pogledamo zgodovino, 80% Maribora je bilo nemškega po prvi svetovni vojni. Vse te ljudi so izselili in potem so pač koga mogli dobiti delavce. Mislim, iz kmetov ljudi. Čeprav tudi ta delavska kultura se mi zdi zdaj počasi izginja. In zdaj ravno s temi novimi generacijami se vedno več te kreative recimo dogaja v Mariboru. Zdaj sicer ne vem, kako bo s temi izseljevanjem dejanskih Mariborčanov v Ljubljano, ker potem v bistvu Maribor niso Mariborčani toliko, ampak so spet priseljeni iz drugih krajev recimo, ne vem, Murska Sobota, Koroška, ne vem, vse posod. In kako bo to vplivalo recimo na razvoj? Ker se mi zdi, pa smo še pa vedno pač v obdobju, kjer nek talentiran recimo Mariborčan, ni še ta čas, da bi lahko res nekim, sploh na kreativnem področju se mi zdi, da bi res lahko v Mariboru uspel. Meni se še vedno zdi, da še ni. Mislim, se odpira, se postavlja ta scena, ampak še bo nekaj časa trajalo in se mi zdi, da dosti ljudi še vedno more iti v Ljubljano tudi na silo, zato da pač tam, kjer da je ful je odvisno. Pri dogajanju. Reporter Milan, Tadej Toš, tudi Martina Ipša na način so vsi v stand-upu naredili tukaj. Toš še danes pove, da ne hodi v Ljubljano, ker pač ima toliko slabši odziv. Vse pa so drugega razumejo, kaj govori, ker ti se moraš poistovetiti z nekom, če hočeš njegove ideje sprejeti. Ni mi je ratalo in dosti bolj v divjem okolju kot zdaj meni. Če se že menimo, Mariborčani so tudi taki, da scenijo lokalno in če si ti naš, si ti naš. Ja, to je res. Alo Stari je tudi čist tak primer ljudi, ki so po ne vem kolkem času so naredili nekaj kvalitetnega, spevnega, ampak domačega in je eksplodiralo. Da se, jaz sem čisto ziher, da se da, je dosti manj infrastrukture, to je res, napram Ljubljani, je pa to tudi prednost za vztrajne, ker koliko greš čez to, da je bo ful težko dobiti nastop, da moraš ti ljudem posebej razlagati, kaj sploh je tvoj koncept tega, kaj delaš, ali je to punk koncert ali kaj, toliko več dobiš, toliko več tudi ceniš pol tisti izdelek, ki ga boš dal ven. To je definitivno res, ja. Meni se zdi, da se Maribor ful prebuja. Definitivno se prebuja, ja, in upamo pač, da... Mislim, dosti bo pa odvisno tudi od tega, koliko talentiranih bo ostalo dejansko, Več kot jih bo, hitreje se bo ta scena zgradila, Ampak spet je, to je vse ene stvari, ko jih ne moreš računati. Če me vprašaš, en je pa šel, pa je prišel nazaj, pa pol več dal mestu, ker je prišel nazaj. Jure Ivanušič, naprimer, čisto taka zgodba, da je prišel nazaj in zdaj tu dela projekte in zdaj je v Mariboru v nekih filmih,
ki pač ne bi mogoče bil film Slovenija, Avstralija in jutri ves svet, je orientiran na Štajerskem. Sicer ful slabe imitacije štajerščine, ne, da te zmoti, ko čuješ čuj, ne, ko prevečkrat čuj, ne, ker sta pač Matjaž Javšnik pa Dušan Dule Vavpotič včasih bila na televiziji skozi in skozi sta govorila čuj in je pol to obstalo, da se tu skozi menijo čuj. Ni tak, ne, dansko. Ni naravno, ne. Ja. Sam je pa tudi, recimo, zdaj se spomnim ta Stekle lisice, film, recimo, od Ivanušiča, mislim, da je tudi. Ne znam ga. Ja, mislim, ta je tudi taki, ta pa je pristni štajerski, mi je zelo všeč in je zelo tak, ampak spet potem, tako si rekel, ne, Toš je meni vrhunski pa vse, ampak spet ima pa neko mejo, ne, ki ima svoj trg, ne. Pa mislim, da je Toš je en od redkih ljudi, ko meni se zdi, da če ga postaviš tamle na poštne v slabe pogoje, da bo nasmejal ljudi. To ja, ampak recimo si rekel, v Ljubljani pa nima tega odziva. Ne, ni važno, ker imaš 300 kulturnih domov v Sloveniji, ki imajo 300 sedežev ali več. Če si ime, to je to, če pač plačeš enemu, ko ti bo naredil neki marketing, te levo-desno, narediš nič druge. Plus tega, da ima on produkt drugačen kot mi, on dela impro komedijo, ne impro komedijo, ampak freestyle komedijo, on temu pravi. In pač njegova predstava je vedno drugačna. Ne? In naše so načeloma bolj kot ne iste, ker imamo ta scenarij, on pa se res prepusti toliko in gre in časih pride nekaj čist ven X. Ne. In skozi to je pač izjemno. Ja, izjemno. In glih on nima tega zaprtega trga. Veš, tudi Maribor ima 100,000 ljudi, Avtomigeci so zdaj že 2 leti v pogonu, 70 ljudi, 80 ljudi je bilo največ. Pa ponavadi so doskrat isti. Ne. Veš, nisem še vseh nagovoril v Mariboru. Veš, kdaj bo 100,000 ljudi še? Dobro, daš ljudi beg, ki pač jih ne zanima to, daš ljudi beg, ko jim greš na kurac, ker pač nekomu moraš na kurac. Ne? Daš ljudi beg, ki so pač še premladi, ki so dojenčki, ni 100,000, ampak še vedno se da, še vedno je trg tam zunaj. No. Tako da, zdaj, če nimaš Ljubljane... Se da tudi, ja sej. Zagotovo, mislim pač v vsakem področju tudi lahko najdeš v bistvu nekaj, kar je potem lokalno ljudem toliko všeč, da tako si rekel, da te vzame za svojega. Ne? Reporter Milan, jaz sem bil na predstavi, nisem mogel verjeti v Račah, v gradu je dvorana za 400 sedeži, nabito polna kart ni bilo en teden v Račah. V Račah. Pa imajo Svet Jurij ob Ščavnici, pa Ruše. To se mi zdi pa še bolj, no, da če greš pa res po teh manjših krajih, naprimer, ne, da se ne vežeš samo na večja mesta, je pa še boljši odziv, ne, ker tam so pa ljudje, se mi zdi, še bolj lačni. Še bolj cenijo to, kulture, ne. Še en tak fenomen, ko sicer je, ampak ni podoben, je Vrhnika ali pa Mengeš. Mengeš imajo fantastičen program v kulturnem domu. Zakaj? Zato, ker se tisti, ki jim dejansko uspe narediti narod v Ljubljani, se ven nas preselijo. In potem se vseeno v mesto furajo, pa pol nazaj, zvečer pa ne bo šel na predstavo, še enkrat pa nazaj, tako. Če ima tam. Ne? In gliko to omenjaš, pač pa sem zdaj tudi razmišljala, no, ta kultura, ki se zdaj tako poriva na stran, naprimer, ne, v bistvu potiska na stran v teh kriznih časih epidemije, je dosti bolj pomembna za človekovo preživetje, kot pa se je postavila v družbi. Ne. V bistvu zelo, jaz bi jo dala kar za hrano. Zato, ker je hrana za dušo. In žalostni ljudje so ljudje, ki se, ne vem, ki zbolijo od žalosti in so torej bolani ljudje in imamo potem generalno pač nesrečno in bolano družbo. Jaz ne vem, zakaj se to dogaja, jaz ne vem, kaj ta minister za kulturo sploh dela, ker ga dejansko nič ni in NIJZ dela neko politiko, ki več kot očitno ni niti ne logična z vidika zdravstva, niti ne logična, mislim, doben ni vprašal glasbenike, kak daleč naj bo on tam. Zdaj so dali 8 metrov, da je strano. To sem pa zadnjič slišala, razumeš, 8 metrov, pa trubači, ne, imajo pa kar 12 metrov, ne, v bistvu pluvajo, ne. Sam pa se jaz sprašujem, kaj pol zdaj recimo, ko se organizira Punch festival, ne, ki morajo se držati pač tudi vseh teh, ne, sam kaj pa pol pri komiku, ko recimo Fuflja. Kam se on šteje, med trubača ali med komika? Ne vem. Ampak dobro, Punch še gre, ne? Vsaj to, kaj delamo zunaj, še gre, ker načeloma imaš plac, da raztegneš. Kaj bo po zimi in ne vem. Ne? Pač...
Tega je tudi mene strah, se pravim, ker meni se zdi pač ta neko kulturno dejstvovanje, pa ta hrana za dušo se mi zdi res pomembna, zato da bi ljudje ostajali pač sploh živi. In Ja, tega se v naši družbi ne zavedamo. Tudi jaz se tega dolgo nisem zavedal, dokler nisem dejansko začel. dokler nam niso vzeli stran, ne. Ja, Zdaj pa je prav smešno že, kam se bo to peljalo, ne. Glih zdaj smo se imeli po Outmigecih, z Kuzmanom pa Žerjalom, pa sem pač rekel, da jaz sem optimist, kar se tega tiče, da v enem momentu bojo pač mogli popustiti, ampak 3 mesece nazaj sem govoril, se nam bojo mogli odpreti, da delamo spet tako, ko smo delali, pa so še bolj zakrknali. Ker ne veš na koncu, kaj pričakovati, pa tudi, če bojo popustili, lahko da bojo popustili ful po predolgem času in ful po predolgem premoru in vprašanje, koliko se bo lahko sploh scena zložila zares nazaj, ne? Pa tudi, kako se bojo ljudje spremenili. Človek, ki ne sme nikamor iti, ne, v bistvu je prepuščen sam sebi doma in večina ljudi pač, redko kdo bo zdaj, super, zdaj bom pa jaz pač nekaj prebral knjigo ali pa se nekak na tak način. Ne, večina ljudi bo pač pred televizijami obstala in bojo otopeli. In ja, eni definitivno bojo, ampak bo imel to nek kontraefekt potem. Bojo bolj pogrešali, tudi zdaj se je takoj videlo, da so ful bolj pogrešali. No. Prve predstave so bile res, v bistvu omejene sicer, ampak čudne ful čudne v naših glavah, ker nisi v formu priješ. Ne. Vse je timing in vse to tega ne moreš doma, ne moreš s posnetkom vaditi timinga, ker tek je, da ko se oni še smejijo, takrat moraš naprej začeti govoriti, da energijo ujameš in jo mečeš vedno više, ne, da se vedno bolj smejijo. V bistvu pride ta feeling, ne? Ja, pač ni, to je bila prav forma, prav videlo se, da ne znamo več tako verjene. Jaz sem optimist. No, jaz tudi. Okay. Dobro, enkrat še lahko povemo, ki je tvoja knjiga dobima na tvoji spletni strani. Ja, knjiga na moji spletni strani majamonrupi.com, v nakupovalnici, podpisan izvod, če jo naročite preko moje spletne trgovine, ima 10 poglavij in je zelo, zelo po izkušnjah, pač do zdaj sem prodala 1000 knjig, tudi izven Maribora. In pač ljudje so mi povedali, tako moški kot ženske, da je ful fajna, ker je tako enostavno napisana. Okay. Je pač moj res cilj bil, da ima bralec občutek, da sedi z mano na kavi in to je bil point. Ne? Super. Dobro. Mič, Maja, hvala ti. Hvala tebi in tebi. Zelo prijetna moška družba in moj tatu je fertik, ne? Poglej, sploh nisem nič rdeča. Boš dal sliko, pol gor lahko zmontira. Fuck, jaz to moram videti.